bistvu odločil sem se tako, no, ni bilo lih lahko, sem kar nekaj časa razmišljal, pa sem prišel do zaključka, ne, to delam sam za veselje, pa če mi več toliko veselje, pa v bistvu vseeno, če ne delam več, ne. Imam še polno drugih stvari, ki jih tudi lahko delam, pa sem se odločil, ne. Ta trenutek od športov me najbolj zanima, ne vem, padalstvo, da sem se kar v to nekaj vrgel. Vseeno me še zanima tudi kolesarstvo, predvsem kakšne bolj gravitacijske discipline. Bo potrebno tudi še faks narediti, ne, tako da dela imam polno. Ne, odločitev sploh ni bila lahka, predvsem zato, ker sem že zelo dolgo tle not, pa nekako si tudi čez zdajle ne predstavljam, kako bo to čez leta, ne, da ker ne bom več tekmoval, pa ne več v tej sceni, ne. Po mojem so kar nekaj spremenili. Na biciklu me boste videli, upam, da še vseeno tudi malo na cesti kdaj, predvsem pa kakšen bike park, kakšna dirka v krosu, tudi v downhillu, mogoče tudi v 4 krosu, BMX-u, vse imam odprt. Ja, zdaj nakup kolesa bo kar pošteno udaril po žepu, ne, študiral sem pa, da bi si kupil enega freerida, downhill, nekaj takega, mogoče začetek BMX-a, ki je najcenejši, pa še vseeno ti da kar nekaj tehnike, ne. Pomisleke na to, da bom nehal, samo že takoj po sezoni ob prestopu iz Unitima v Calcit, ampak sem tam dobil nek nov zagon in še večji zagon sem dobil pa konec te sezone, ko smo se začeli povezovati in sem menil ekipe MBK Orbea. Ampak sem pa že pred sezono vsem povedal, ker sem videl, da ne bo mogel usklajevati mogoče in fotografije, študija in še dokaj kolesarstva na dokaj visokem nivoju. Tako da sem vseeno treniral s polno paro in se pripravljal na sezono 2009 in jo tudi kar dobro začel. Nekje na sredini sezone, ko sem približno videl, kje sem v Sloveniji, sem si nekaj kot glavni cilj postavil državno prvenstvo. Tam sicer nisem imel neke sreče in imel probleme tudi s tehničnimi težavami in končno tudi z motivacijo. Zdaj, ne glede na rezultat, 4. mesto, kakor je že bil, sem bil konec sezone odločen, da zaključim to kariero. Zdaj mi bo veliko več časa ostalo za športe, ki sem jih do zdaj zanemarjal, recimo kakšno smučanje, mogoče plezanje in razni druge adrenalinske športe. Več pa bom tudi se udeleževal recimo kakšnih super D-jev in ostalih bolj zabavnejših športov ali pa recimo disciplin znotraj gorskega kolesarstva. Ni pa nemogoče, da me boste v progi videli tudi s fotoaparatom, zdaj mogoče čisto ljubiteljsko ali pa tudi po kakšni drugi poti. Ocena naše sezone MBK Orbea je tako, da je bila začinjena z dosti poškodbami in če pač upoštevam vse te poškodbe, bi rekel, da smo dosti optimalno zvozili vse skupaj, pobrali nekaj naslovov državnih prvakov, pa tudi dokaj uspešno potem vsaj na zaključku svetovnega pokala nastopili s Tanjo, no. Čeprav bil je tudi cilj svetovno prvenstvo, ampak jo je lanska poškodba prstov očitno vseeno toliko prizadela, da je bil potek cele sezone malo drugače, kot smo si zamislili. Okvir, program in cilji za 2010 so tako, da z Nino in Tanjo ostajamo v svetovnem pokalu, nastop na vseh svetovnih pokalih. Tudi ciljamo na skupno uvrstitev obeh tekmovalk, recimo top 20 z Nino, pa top 3 z Tanjo v U23 kategoriji. Potem je tukaj še Nejc Rutar, ki bi tudi vse svetovne pokale vozil. Tudi recimo cilj se uvrščati v finale in potem posledično tudi do točk UCI
Za ostalo moško ekipo cross country pa bolj slovenska scena, pa tukaj bližja okolica. Tako, zdaj klub je v koncu letošnje sezone zapustilo kar nekaj tekmovalcev, vsak s svojim razlogom. Blaž Nideršič se bo posvetil študiju in temu je dal tudi prioriteto in mu zmanjkuje časa za trening, resen trening. Bo pa verjetno kar aktiven še vedno na kolesu, tako da upam lahko tudi v prihodnosti, da se morda še kdaj vrne po končanem študiju. Luka Kodra, že malo starejši tekmovalec, pač, kot je sam dejal, ne vidi več pravega motiva ali pa ima preveč motivov, ne vem, za katera bi se odločil. Ne vem, bomo videli, lahko da njega pa v kakšni drugi funkciji kaj ponudimo, če bo mu v interesu. Luka Mezgec pa prestop na cesto, to je bila njegova odločitev, vsekakor ne naša. Pač tako je, eni grejo, drugi pridejo. Škoda sicer za celotno slovensko gorsko kolesarstvo v disciplini cross country, vseh treh fantov, ki po moji oceni so bili najbolj perspektivni za mednarodno dirkanje tudi na najvišjem nivoju.